Spremljate koncert Glas življenja 2021. Gospod Marko Fink, iskreno dobrodošli. Hvala, da ste si vzeli čas in da sodelujete na tem našem praznovanju. Zdaj vemo, vi prihajate iz številne družine, prihajate iz družine staršev, ki sta bila slovenska priseljenca v Argentini. Kako bi vi opisali vaše družinsko življenje, vzdušje, vrednote, ki sta vam jih takrat starša priučila? Najprej hvala za povabilo. Veste, ko si rojen v eni emigrantski družini, to se kar predstavljate, 48. leta pridejo tvoji starši v Argentino, ne znajo jezika, nimajo službe, ta velika negotovost, tudi še drugi družinski člani, tete, strici, stari starši po eni strani. Ja, ta proces je bil večplastni. Pri nas je bil oče član katoliške akcije kdaj, mama je bila upisana v Marino, tisto društvo, izpolnjevala TDŽ, teden duhovnega življenja. Zdaj, sta bila kristijana, mlada fant in punca, ki ste bila navdušena nad tem, da boste ustanovila eno lepo družino. To mi je čist jasno bilo, to smo otroci tudi kapirali, tudi če je bila kdaj mama, kdaj zato, ker nas je bilo velika, nas je bilo 6 otrok, smo se ravno zdaj te dni vprašvali, koliko ti pa mama rekla, da te ima rada. Ma s tem, da so bili z nami in so in tako ravnali, kakor so nam stalno dokazovali, da nas imajo radi. Tako da ta krščansko življenje je bil po nas, naši družini, zelo prisoten in vrednote z njim povezane. Kako je to vplivalo, ne, ta vzgoja na vas in na vaš odnos do življenja? Verjetno tako, da sem jaz že kot mlad fant čutil, da hočem imeti ravno tako družino. Sva se z ženo, ko sva se spoznala s Kristino, sva sanjala o 4 otrokih, ko sva zidala hišo, sva tudi rekla, ja, saj 2 spalnice mora biti, na dekliška pa na fantovska. Pa najena seveda, ne. Žal sem lahko imela samo enega otroka, ampak zdaj imamo od te naše hčerke 4 vnuke in veliko življenje je polno, pravzaprav. Nikoli ne veš. Doma so se, recimo, oče pa mama sta se veselila vsakega življenja. V Argentini, veste, ko rečejo, da vsak dojenček prinese kruh pod pazduho. Tako da ne skrbeti, kaj bo z njim, bo že vse šlo v redu, tisto zaupanje, da življenje ima to možnost, da se vsakmu ugodi. Ne. Zdaj, nekaj ste sicer že omenili, pa vse eno, z ženo Kristino, kot pravite, sta si že zelo zgodaj ustvarila družino. Kaj pa za vas pomeni družina kot vrednota? Družina je, bi rekel, sploh institucija, ki človeštvo gor drži. Ne. Iz družine se rojevajo otroci in novi člani človeštva in okolikor je ta človek iz enega tazga gnezda, ki je pozitiven, ki gleda na svet z odprtimi očmi in čaka, kako bo tudi drugim pomagal, da se zaveda, da ni sam, a ne, da smo pač eni zraven drugega, da si pomagamo. To je pa itak v krščanstvu zelo prisotno, a ne, ker smo vsi brati in sestre v Kristusu. To je čisto jasno, da je potem to neka bistvena institucija v družbi. Verjetno ravno zaradi tega jo nekateri hočejo potem diskreditirati, hočejo vzeti to prvino. In mi, bistvi ljudje, upamo, da sva, ne? Ne, ni nujno, da si preveč inteligenten, ampak te stvari je treba jasno povedati in jasno si naliti čistega vina. Družina je nedotakljiva v tem smislu, ne? Ker drugač, kaj je potem, če ni družine? Ja, bi se težko bolj strinjal. Povejte mi še tole, zdaj vemo, glede na vaše delo, kako vam je pa uspelo usklajevati to vašo družinsko vlogo in pa vašo poklicno pot? Ni bilo zmeraj lahko. Predvsem je to, ne, važno, da se morate predstavljati, sem operni pevc. Včasih sem imel tudi po 6-7 opernih produkcij na leto. To pomeni biti odsoten več kot pol leta od doma, ne? In to pomeni, da si ti stalno pri neki pripravljeni koučkov, pa kako boš organiziral to in uno, da sploh, ko se rodi otroka, ne? Žena je mogla se je odločila, da bo pač ona samo z otrokom. Meni ni šlo slabo, tudi finančno nekako kar dobro, tako da se je to dalo, ne?
ker težko je takrat, ko finance ne zdržijo, ne? Takrat morate jeti oba v službo. V tem slučaju je bilo to, vsaj to je bilo zagotovljeno. Ne? In žena seveda je malo trpela, ker je mogla pač doma ostati, ampak rade volje, ker je videla za efekt. Ker če bi pomogla ona, da bi rekla, ne, jaz pa hočem v službo jeti, ne? Ker mi to manjka, je dobro, pa bi mogel človek delati za to, da drugemu plačuješ, da ti otroka pazi. Ne? In to tle pa niso bila, tudi ona sploh ne. Ne? Raj rekla, ne, bom jaz raj doma pa otroka tako vzgajala, kot kar jaz hočem. Ne? Torej, mislim, da je prav. Ni bilo enostavno, ne. Kot sami pravite, ne, vaš poklic je sabo prinesel to, da ste veliko potovali po svetu, s tem ste srečali tudi ogromno ljudi. Ste se kdaj srečali s temami, ki so povezane z življenjem, tudi med vašimi kolegi? Ja, sem se. Predvsem se spomnil v Franciji, zdaj ne vem, kjerega leta je to bilo, jaz sem bil v Parizu, v Opera Comique, pa v Bordeauxu, to je moglo biti tam 95-96 leta, so bile velike debate v javnosti, kako se opredeliti do splava. Ne? Takrat sem videl, kako živa je ta stvar in smo se enkrat, ja, še ne bom nikoli pozabil, ker sem bil v skupnosti, v skupini mojih kolegov v operi in sem bil žal edini, ne, eni so bili bolj tih, ampak eni so bili zelo aktivno za splav, jaz sem bil pa edini proti. Sem skušal biti čim bolj jasen, seveda, in noben ga nič obsojati, boh ne da, ja, ne, ker vemo, s kakšnimi težavami so te odločitve povezane. Ne. Grozno, ne, nepredstavljive včasih. Tako da človeško gledano je to, včasih je treba biti res, bom rekel, toleranten v tem smislu, da ne obsojaš. Seveda, je pa splav, žal je tako, da je to neka agresija do človeka, ki je najbolj ranljiv v celi zgodovini, v človeški, kot individuuma. Ne? In kdo ga zastopa? Kdo zastopa njegove interese? On še ne zna govoriti, še ni v zuni, ga sploh ne vidiš, kakšen je, ampak on je že tam. On je že tam. Srka vase, razne utripe srca, sliši vibracijo kakšnega pevca, predvsem sopranistke pravijo, da vejo povedati, kako otrok zaživi, ko ona da kakšen visok ton. Ne? Tako da, otrok je tam. Ne? In zdaj pa ti pa odločaš o to, če se bo on rodil ali ne. Ki pa še odločitev očeta. Očeta se pa včasih niti ne vpraša. Ma iste pravice. Zdaj sem ravno bral, da so že Grki razumeli, da če je neki dedovalni proces, da se začne en proces o dedovanju, je že otrok, ki ni rojen in da je dokazano, že prej bil koncipiran, spočet, že smatran, kot da je rojen, ker se tiče dedovanja. Tako da pravno gledano je to čist jasno, veste. Torej, ne bom pozabil. Ena gospa mi je rekla, ko mi je maskirala v Parizu, mi je rekla, veste, pa se to ne more biti, če človek, če še ni, torej, še ni rojen. Se rekel, ja, ampak je že človek. Ne? Mi vemo, da je to človek, tudi če ga še ne vidimo. Ja, prav si še nima emša. Ma jaz vam povem, torej, ko slišim take, a lahko rečem bedarije? Lahko rečem bedarije. Ker to je en tak argument, ki ne zdrži. Ne? Torej, da bi človek samo bil zato, ker je od države priznan, ima eno številko in je registriran. To ni odgovor, jaz sem takoj končal odgovor. Torej, sem je zdelo res... Sam sem jo skušal tudi razumeti in sem si še danes ne vem, zakaj je tako govorila, lahko da je gospa bila obtežena že s kakšnim splavom. Jaz tega ne vem, ampak razumem pa jo, skušam razumeti človeško. Ne morem pa sprejeti to kot argument. Gospod Fink, najlepša hvala za vse te vaše besede, predvsem pa velik hvala za te odločna stališča pri zagovarjanju človeškega življenja. Lejte, hvaležen sem samo jaz, Zavod Živim, super, da ste imeli to inicijativo. Vi boljšate svet. Lejte. Hvala. Bodite prepričani. Iskrena hvala.